rdeče zelje, na masti sem prepražil čebulo, dodal na riba, na to dodal sladkor, da je delno karameliziral. Zelje prepražil, podlil bom za jušno osnovo, dodal klinčke in rdeče vino. In 15 minut pred koncem, ko bo zelje že na 3/4 zdušeno, dodam še za zgostitev na ribano kislo jabolko.